No in danes smo spet tukaj, kjer so upala, da bova. Greva na Samsungov dogodek za začetek prodaje novih prepogljivih telefonov Z Fold, Z Flip. Tako le malo šla na teren, pa kaj posnela, tako da bova videla, kaj se bo danes dogajalo, ker ne vem točno, kaj sploh pričakujete od tega dogodka. Kakšne imaš ti napovedi, da bojo plesalke, zakuska? Ne vem, če bo tako, kakor je bilo takrat v Zagrebu, kaj so bila prvič takole na Samsungovom dogodku. Ampak, ej, bomo videli, se bomo pustili presenetiti, je pa danes na Cankarjevem nabrežju v kafe Lolita. A je kafe Lolita? Je? No, to vidiš. Ampak važen je to, da veva, da je na Cankarjem v nabrežju, da ni na iProvi. Ja, na Cankarjem v nabrežju, ob Tromostovju je, tako da ful lepa lokacija, pa mislim, da bo ena letna žurka, event, kar kol bo pač to, no, mislim, da se bomo imeli fajn, a ti tudi misliš? Ja, jaz tudi mislim, da bo fajn, pa važen, da smo tam. Tako je, ja. Moj bivši fak, sam se tle ne vidi, dober. Ampak tle sem se jaz naučil v bistvu editati, tako da zaradi tega faksa imam in pa YouTube kanal. Jaz sem šel pa samo živalsko. Pa ga za Google Assistant zamenja. Čakaj. Pošli torej v tem čudovitem
ambientu, kjer bomo danes predstavili nove, inovativne in vsestranske naprave že četrte generacije Galaxy Z serije. Ustvarjene so bile na temelju dolgoletnih tehnoloških inovacij in izkušenj podjetja Samsung, z mislijo na trenutne življenjske stile, potrebe in želje uporabnikov po vsem svetu. Galaxy Z je kategorija naprav, ki jo je podjetje Samsung od predstavitve leta 2019 uspelo uspešno preoblikovati iz pionirskega projekta v serijo pametnih telefonov, namenjeno širši uporabi med milijoni uporabnikov po vsem svetu. Zadnja generacija revolucionarnih zložljivih pametnih telefonov ravno zato nudi neverjetno mobilno izkušnjo, ki zadovolji še tako zahtevnega in dinamičnega uporabnika. Elegantna zunanjost, dodatne možnosti, izboljšana vzdržljivost in večopravilnost so samo nekatere od lastnosti novih naprav, ki bodo uporabnikom brez dvoma pomagale do večje produktivnosti, do boljšega zdravja in počutja in do hitrejšega doseganja vseh zastavljenih ciljev. Vodja prodaje mobilnega segmenta pri podjetju Samsung Slovenija, gospod Bernard Purkart. Res mi je veliko veselje in zadovoljstvo, da vas vidim zopet zbrano v tem prijetnem okolju in da se pogovorimo o četrti generaciji aparatov Galaxy Z serije. Ne samo aparati, tudi pametne ure, Watch 5, Watch 5 Pro, kakor tudi slušalke Galaxy Buds 2 Pro so tiste, ki bomo jutri uradno začeli prodajati na slovenskem trgu. Galaxy Z Fold je mogoče nekoliko bolj namenjen poslovni ciljni publiki, tisti, ki želijo večjo multioperabilnost, ki si želijo kombinacijo med telefonom in tablico in so namenjeni tistim, ki potujejo, kakor tudi poslovnim uporabnikom. Aparati za Flip pa so tisti, ki so mogoče primerni od za mlade, za stare, za generacijo Z, za tiste, ki si predvsem želijo eleganten in majhen telefon. Oba aparata pa imata iz S22 generacije to napredno tehnologijo Nightography, ki bi rečemo strokovno, to je izboljšana fotografija oziroma videoposnetki v nočnem oziroma v mračnem okolju. Ok, dajmo začeti s Foldom, so ga prej že nekaj gledali, ampak zdaj končno imamo malo več miru, pa lahko je postavljamo tudi do njemu. Takole, tale spreden ekran je tako, no. Maj mečkan večji se pozna, mečkan širši v bistvu zaradi tega, da ne zgleda tako visok, ampak je bolj širok. Tudi bistveno bolj uporaben. Ja, zelo se že približuje normalnemu faktorju. To je, pomemben, se meni zdi pri teh telefonih, da je, da je pač to nek normalen telefon, da ni visok pa ozak, to je kar nekaj. Tako da, če ga odpremo, gremo na notranjo stran. Tukaj pač klasika. Predvsem mi pa nova tale vrstica upravila, ki je tukaj spodje, vidite?
ki vam omogoča hiter dostop do raznih aplikacij. Ful hiter dela. Ja, pač, zelo glad. Ful hiter dela. Da tukaj lahko odprete, imate druge epe, lahko zaprete. In sta, kaj je na vrstico v mini v Windowsih recimo? Ja. Kakor v Windowsih je tale vrstica, se meni zdi. Ja. Kar je pa najja zanimali, pa v bistvu naslednje zadeve. In to je kamera pod zaslonom. Ja. Lep. Ki je... Pa v redu, no. V redu. Tako, ampak pač za kamero pod zaslonom je v redu, drugač pa prod navadni kameri, ko sem prej gledala na Z Flipu. Ja. Ni... Vsaj... Vsaj še ene dve, tri leta po moje, da bojo nucali pri Samsungu, da bojo dejansko to dosti izpeljali, da bo šel na mainstream telefone. Ampak zaenkrat je še zmeraj malo preveč megliča za najin okus. Tudi vidite luči, da so full overblowane. Se sem na videu, se niti dok ne vidim. Pa. Ja, bolj uživo bi verjeten videl. Se pa vidno, da je procesiranje v ozadju. Zdaj mi prav zanima, če naredijo eno fotko. Daj, trikor odpri. Okay. Ja, no jaz gledam kakor da sem na pol mrtv, leti ta obraz trpljenja. Self burn. Those are rare. Davor. Davor ima boš. Jaz, mene se ne vidi to, zato pač, ja. Tako da to gre v koš. To gre v koš, da na obdobje, itak se zbriše po parih minutah, ampak že vse en, traj v koš. Raj za zikr, tako da ja, no. Spetna kamera je pa pač... To je pa v bistvu tako dobro, kakor pa res 22 plus recimo. Ja. Se vidi, da so embraceli to, da so flagship. Da ni eksperiment, da je v bistvu, kako je prej rekla od Samsung, mislim, na voditeljca, da je to eksperiment, ki je ratov ta prava linija od Samsunga. Se mi zdi, da so tukaj zdaj to nekako embraceli, da so to naredili, ker tudi, lejte, sam dizajn, če pogledate, kamere so meni recimo ful všeč, tle zadi matte finish, tudi hinč tle ne štrli več toliko, no, ven je nekako noter lepo dan. Ja, celot pač ok, ta lukna še zmer tle je skos, ampak... Ampak tudi to se govori počas, da bo Samsung odpravil v roku leta ali pa dveh, ker bodo dejansko sprejeli tisto rešitev, ki so tudi njegovi tekmici in sicer da je zaslon noter se obrne bolj v obliki kapljice, ampak Samsung tega še ni implementiral, zato ker še niso najdeli za dosti dobre rešitve, da bi bil telefon zaradi tega mehanizma čez mir vodo odpora. Ampak čez kakšen let dve pravijo, da ne bi to rešili in takrat bo tudi ta lukna bistveno manjša. Super, jaz ko mi čakam to. Kole, ok, to je bil zdaj hiter pregled folda, zdaj greva na uro in slušalke, ura pred moji uri, Galaxy 4 Classic plus Galaxy 5 Pro. Ja, največja razlika je pač ta bezel, tlele, rotirajuč. Ki ga ni več na 5 Pro, ker se nama zdi ful škoda, ker to je zelo intuitivno, zelo odzivno. Pač lažje se, jaz sam lahko povem, da tlele, ko sem probal na petki, ko probam pač scrollat, ok, vse, ko se navadiš, mogoče ni toliko težko, ampak še vse mi je lažje, sploh, ko ne gledam, ko nisem čist priseben, da avtomatsko vem, kako zavrteti tale rob in v kjero smer jeti, da karkoli dobim. Tako da to mi je škoda, da so pač dal stran. Drugač mi je dizajn ful všeč, baterija je večja, to je ful dober. Največ napredek je bil pa itak v Air OS v zadnjem času, prav od Googla sistem, da ni več Tizen OS-a in na temu sem jaz ful navdušen, ker imaš lahko ful enih Apple noter. No, ja, ampak kakor so se tudi z Davorem že prej pogovarjala, da bo zelo dober, ko bo tudi Pixel svojo uro dal ven, lih zato, da bo proizvajalci malo prisilil, da delajo Apple tudi bolj za Air OS, tako da, ker bo večja konkurenca, bo tudi več novih opcij, tako da upava, da bo tudi naslednje let še večji napredek kot pri Samsungu, kar se samega v Air OS-a tiče, pa tudi ne vem, no, da bo baterije še malo bolj še. Ja, ampak, se, ja. Pač nikoli ne bojo naravni Huawei, ampak bojo zmer tako 2-3 dni zdržale, se mi zdi, ker pač je to bolj tako, da je pametna ura, ni toliko športna ura, da zdrži pol baterija, čeprav bolj se bo vredno še zmer pridržal, ampak glej, meni so Samsungove ure všeč, tudi Apple-ove ure ne zdržijo prav dolg.
sistem so izpilili, medin kar da so zgubili ta rotirajoč bezel, rotirajoč rob, to me edin bod, vse ostalo sem pa pač kar precej zadovoljen, pa me dejansko zima, tudi če enkrat dobiva na test, koliko baterija zdrži, ker pač če zdrži kaj več, ker meni recimo ob nižjih nastavitvah mi do 2 dni zdrži, tako da bomo videli. Če ja. Bomo dobila na test, isto tudi velja za slušalke Galaxy Buds 2 Pro, ki so letos pa je 15% manjše, ja. To tudi lahko Davor potrdi. Ja, meni se zdi, kaj jaz pa pač enko doma in meni se zdi, da so tlele pač krajše v bistvu, krajše, tiste so malo daljše, kada grejo bolj noter v 6D, a bojo zaradi tega bolj pasale v 6, oziroma saj jih kaj ne bodo bolele, ker včasih one so, so malo boleče, ampak saj dobro stojijo še vse, te pa mogoče, da se bojo drugač zagozdile v 6, pa da bodo tam nekje ostale, ampak pač še zvok je pa je, ne? Ja, izboljšan, ampak ja, to moram spet počakati na primerjavo s slušalkami od Davorja, da bova videla, če jih dobiva na sposojo, ampak predvsem po moje misljava, da bota največ bojo audio v fili opazali razlike. Ja, po moje noben od Davi ne bo, no ne vem, zdaj tako, recimo si ne predstavljam, da bi noben od Davi to ful videl razliko ali pa nek poprečen uporabnik, tako da lej bomo, upam, da bomo enkrat saj sprobali, saj tako na hiter, če ne drugega v real life, pa mogoče ne za kanal, pa tudi kakšen TikTok o temu narediva ali pa kaj tacka. Zadnja naprava je pa Galaxy Z Flip 4. Kakor sem že prej tudi rekla, bolj tak strdi, močen, premisk, ja, da se ne ustrašaš, da se bolik zlomil v tebi roki, ampak je tak tudi bolj skrb dan, mogoče malo manjši, pa tako pač boljši občutek je dejansko v roki, no, tako da... Ja, pa on ima še... Pa še malo lažje in ja, pogledajte pač kamero, se bom še en dal eno sliko tle, oziroma en video, bom dal še tle čez, ko se vidi dejanska razlika med Goldom pa med Flipom. Mislim, jaz imam Flipa trojko in... Jaz sem bil že stisnul, zelo zadovoljen, še smerka uporabljava za določene zadeve. Pol štirka bo pač še neke dodatne izboljšave dal gor. Predvsem to pač mogoče, da je kamera boljša, itak nov procesor, baterija je malo večja, koliko sem rekla, boljši urok zadržati, malo bolj premijski. Ampak vse to spet, večino tega bova pa midva lahko stestirala, ko ga bova dobila, če ga bova dobila na test. Zdaj so te prvi vtisi so od vseh naprav načeloma itak pozitivni, ker, ne vem, a ne, kaj se ti zdi? Ne, meni se tudi zdi, se pa tudi vidi, da so prevzeli ta dizajn od S22, ker pomeni, da so robovi oziroma vpiše, da je bolj odrezano, bolj na iPhone spomina. Meni je sicer ok, ne, ja. Tudi v roki zadržati, zelo dobro. Meni je pač to, ta zaobljen ekran, mi niti ni več toliko všeč, sem se ga že malo prenavadil, tako da zelo bomo taj ti piše na en tak telefon, tako tudi poji, če bom šel iz S22 Ultra, upam, da bi šel mogoče na nek tak telefon. Da bi imel kamero pod zaslonom. Tako da... Sva načeloma zadovoljna, a ne? Ni več kot stis. Vzam. Čau. Vzam. Ko pride. Hvala ti. Hvala ti. Zamudila sva kot stis se live. Hvala ti. Tak je live, čak. Fajmo pa. Enako. Hvala, enako. Lepo. Lepo. Lepo se. Čau. Enako. Čau. Ne, tam se kot stis se skrivajo, videš. Čak, daj pogledaj kva je noter. Wow.
pogledate eno to? Jaz imam premal rok, tako da... Za koktele? Ja. Okay. To sem hotel drgač. Jaz sem pa to prepoznal, jaz bi to rabil za čez morje. Okay. Da te zapust. Tako da, hvala Samsung. In Lolita. To je to. To ni to. Je nič, ne? Nič, to je to. Telefončki so takole. Tlele čakajo, da jih bo kdo uporabljal. Gremo. Gremo ven. To je to? To je to. Greva zdaj pred avto. In bo zaključil za danes, po moje. Do naslednjega eventa. Gužva v Ljubljani je pa velika.